Smo v družbi Radija 2 in večera, ko se naučimo marsikaj novega. V tem četrtkovem večerju je zopet z mano Andrej Pešec. Andrej, lep pozdrav. Lep pozdrav. Znani za življenje je tvoja spletna stran, ogromno enih predavanj imaš, z ljudmi ves čas kontakt in sem rekla, da bom danes s tabo podebatirala o eni zanimivi temi, o negativnosti med ljudmi, ki se širi. Meni se zdi, da jo je vedno več ali pa mogoče je to bolj izražena na raznih socialnih omrežjih. Res se čuti, se mi zdi. Ampak jaz imam občutek, da ti nimaš, da imaš zelo malo opravka z negativnimi ljudmi. A imam prav ali se meni to sam zdi? Vse manj, s tem, da precej opravka imam z negativno percepcijo sveta, zato ker vsak od nas ima določene karakteristike, ki jih absorbiraš v družbi vsega, s čimer prideš v stik. Zato je ena prvih oseb, katere negativnosti se treba znebiti, se pravi sploh svojo lastno negativnost. Tukaj s tem se vsak od nas še tudi sam srečujem. Drugače pa pride vsake tuk časa kdo, ki je resnično nastrojen negativno, ampak se učim tudi sam tolerirati, hkrati vem, da je vsaka karakteristika tako ali pa drugače izraz tega, da človek ali uživa, ali išče užitek, ali trpi. Tako da tudi sam nisem, poskušam ne obsojati ničesar, hkrati pa držim neko distanco varno v odnosu do takšnih oseb. No, vsak dan imamo res en kup opravka z njimi, pač težko greš mimo tega, sam se že odločiš, ampak če ne drugače, prideš v službo, kjer so negativni ljudje, vsak dan imaš z njimi opravka, ne moreš jim ravno reči, dej, pober se ali pa ne, pejdi mi spoti, glede na to, da moraš z njimi sodelovati. Zdaj, ne vem, koliko si kaj spremljal, ob tej negativnosti ne morem mimo dejstva, ki se je dogajalo zadnjih 14 dni. Eurovizija, poslali smo tja dva, ki sta zelo posebna na nek način, svoje vrstna, meni zelo pristna in zelo pri srcu, Zara in Gašper, ampak Slovenijo sta ona dva nekako razklala na dva pola. Na ljudi, ki so rekli, lej, fajn, da obstajajo drugačni ljudje, in oni, ki so imeli zapovedati še in veliko in tako. Ta negativnost se pa ne ostavi samo pri tem, da rečeš, meni to ni všeč ali pa da ne rekaš, ampak gre tudi v velike ekstreme. Ali to lahko sploh preprečimo? Oziroma, kaj ti misliš, da se trenutno dogaja? Ali je to ves čas, je trenutno samo na udaru, je to le dogodek, ki nam izzove nekaj, ali se ti zdi, meni se zdi namreč, da je ta negativnost v porastu. Morda se motam. A imaš ti kdaj tendenco, čutiš potrebo po temu, da kritiziraš ali pa da se ukvarjaš z nekom, ki nima s teboj nobenega pravega opravka, s mladimi ljudmi, ki tako pa drugače poskušajo biti kreativni, uspešni, smiselni, nisem čutil, ne poznam natančno teme, ampak videl sem po fotografijah, ne čuti se nobena žlehnoba pri teh pevcih in sam verjamem, da je nekdo, ki je pri sebi miren, zadovoljen, ne čuti potrebe po temu, da se spušča v to, kar počnejo ljudje na drugem koncu sveta ali pa ljudje, ki nimajo z nami nič opravka. Tako da vsa ta negativnost ima v prvi fazi zapraviti s tem, da smo ljudje rahlo žleh na žalost v enih pogledih in pa da premalo naredimo v smeri tega, da bi sami resnično bili angažirani, delovni, srečni pri temu, kar počnemo. In zato, ker poskušamo na račun tega sami sebe dvigniti, druge spuščamo. S tem, da mi, če druge spuščamo dol, kritiziramo, ne svadamo nič boljši napram temu, kar smo prej bili. Torej, to v bistvu počnemo samo zato, da se mi boljš počutimo. Tako nekak. To je pravilo negativnosti. Ampak vidimo sami, kako pogosto se ta energetski vampirizem, se pravi biti srečen za ceno nekoga drugega, v praksi pojavlja. Ogromno krat vidimo v krogih prijateljev pod narekovaji, kjer se vedno enega poskuša najdeti, njega spušča dol, da jaz navidezno izpadem, zdaj pa lepa, pa elegantna, pa preprosta, zato ker jaz pač tega ne počnem, ker ga na drug način biksam kot ti, kot ga ti biksaš. Plus, dve mentalitete ljudi, dve vrsti ljudi obstajate v tem svetu. Ena so tisti, ki imajo mentaliteto čebele in pa tisti, ki imajo mentaliteto muhe. Se pravi, čebelca še pri nekomu, ki resnično slabe stvari počne od daleč. Bo rekel, lej, kak je odločen. Če bi jaz bil tukaj odločen, da se vsako jutro vstanem zgodi, da je zdravo jem, da je uporabljam smiseln jezik, bi bila stvar perfektna. Eden, ki je pa kot muha, bo pa še pri ljudeh, ki poskušajo drugim pomagati, bo našel lega. Vedela sem, da je takšen. Zihar mame na oboga, zihar je trmast, zihar ta denar uporablja za ne vem kakšne bedarije. Tako da je treba tukaj
poskušati biti iskren do samega sebe, pa se vprašati, ej, zakaj jaz te stvari delam, je treba tega. Uh-huh. Ampak še vedno, dobro, sebe recimo najtežje zrihtati, jaz pravim. Mm. Vendarle se je treba ogledalo obrniti in se pogledati in se vprašati, ker recimo zanimiva zadeva je tudi upravljanje, ne, obrekovanje, to rečeš se, pa se nisem negativna, v bistvu je to ista stvar, ne? Ampak se nič kaj tacga, se pa se malo pogovarjam o tem, se nič nočem slabega. Pa dajmo se o čem drugem pogovarjati. Ja, ampak to težko ljudem dopoveš. Jaz sem tak probil dopovedati na centru, kjer sem delal pol leta, da ko so ljudje okrog mene stalno kritizirali gospo šefico, ki je resnično imela zelo lepo pisarno, zelo udoben stol, napravim našim delavnicam, drugačen ambijent, atmosfera, ampak stalno govor o temu, le kaj počne, pa zihar je šla gor za vikend, gor uživajo, pa fajn jejo. Pa sem probil reči, le kaj vete vi, lahko da gor imajo neke strateške sestanke, kjer se planira, skrbi domov, nosi telefon, zvoni sred noči, ti ponoč spiš, na vse pozabiš, takrat kaj se spuščaš v njo. In sem bil večkrat deležen, ja, kritika, kaj se pa greš, ne, tih bod, koliko si pa star, kaj se nihče da nič ne vprašal. Ko so pa videli, da jaz sem pričal, njih ne želim kritizirati ostalih, so začeli malo pa malo spoštovati to, kar sem sam počel. In se ena na ena začeti obračati po kakšen svet, po kakšno mnenje, tolerirati, če že ne druga. Plus, zaslužil sem si celo, ne vem, ali bom napredovanje ali nazadovanje iz tega delovnega mesta, na položaj, kjer nisem rabil biti v krogih ljudi, kjer se kritizira, ampak sem imel lepo parket za urejati, kjer sem bil stalno v naravi, lahko sem stvari počel, ki jih tudi sam rad delam. Vem, da nimam mogoče vsak te možnosti, ampak v pričo, opazujte, kako se ljudje v pričo nas obnašajo. Se pravi, sploh z osebami, s katerimi planiraš imeti nek osebni odnos ali pa poslovni odnos, opazuj, kaj govori o ostalih. Ker če ti v pričo mene kritiziraš, tvoje kolege, tvoje prijatelje, lahko inteligentna seba sklene, da je leko, ne bo mene zraven, bom pa na tapeti sam. Tako da ne biti naiven glede tega in pa inteligentna seba išče napake pri samem sebi, oziroma še lepše kot napake, rečete rezerva. Torej najprej sebe pogledati, razčistiti, biti iskren do sebe in vsi imamo napake, pač to sprejeti in poskušaš jih odpraviti, ampak potem pa ja, prideš recimo v službo in vidiš tam in kup enih negativnih ljudi, ki se jim težko ogneš. No, o tem, kako funkcionirati v takem okolju, pa bova z Andrejem Pešcem nadaljevala pogovor, takoj po tej skladbi.